Sam ima kozin in se že 7 let ukvarjam z boksom. V karieri sem naredila 35 amaterskih borb in od lani septembra 9 profesionalnih. 6 od tega sem jih končala z nokautom. Februarja me je doletela čast, da sem bila proglašena za najboljšo mlado boksarko v Evropi strani WBU. Najbolj perspektivna mlada boksarska v Evropi je naša Slovenka Ema Kozin. Sem Rudolf Pavlin in sicer sem že kar dobri 7 let trener naše trenutno najboljše slovenske profesionalne boksarke Eme Kozin. Ne moram verjeti na to, ki zdrži. Včasih sem jo nokauteril, žal mi je, ampak res je zdržljiva, pa nikoli ne jamra. Sigurno največja prednost Eme je to, da je mlada, zelo mlada in ima že kar nekaj boksarskih izkušenj. Skrbim za fizično pripravo Eme Kozin. Verjamem, da ima Ema velik potencial. Ne moram verjeti, jaz včasih vidimo, ne, pa ne, polsa stvar. Nikoli ne jamra, nikoli ne reče ne, nikoli ne reče ne moram. BBC titula je sigurno ena izmed najodmevnejših in pa seveda tudi najbolj prepoznavnih titul. Ne glede na kjer koli ovire, jih premaga in grize v samem treningu. To pomeni neko spoštovanje oziroma dosežek, kateri je za marsikoga nedosegljiv, za Emo, za Rudija, za tim je definitivno dosegljiv. Zanimivo pri Emi Kozin je to, da ima še ogromno rezerve, tako v fizičnem, psihičnem, na splošno mentalnem smislu. Dozoreva iz tedna v teden, napreduje iz tedna v teden in piše zgodbe o uspehu.